udarila kopičenje moči v rokah županov. Konfederacijo sindikatov Pergam bo tudi v prihodnjem mandatu vodil Jakob Počivavšek, ki je odločila generalna skupščina Pergama. Delegati so sprejeli tudi program dela za naslednji mandat v obdobje, med prioritetnimi nalogami sta sklenitev socialnega sporazuma in splošne kolektivne pogodbe za gospodarstvo. Ukrajina je prevzela odgovornost za današnji napad na sedež črnomorske flote v